V Domžalah so na pobudo športnega društva Olimpiki pripravili dobrodelno tekmo v malem nogometu. To je bil že šesti tak dogodek letos. Tokrat so se na igrišču pomerili znani slovenski športniki in izbrane vrste iz občine Domžale. Sredstva, ki so jih zbrali na tekmi, bodo namenili v osnovni šoli Roje, kjer se šolajo otroci in mladostniki s posebnimi potrebami. Miro Štabe. Odziv domžalskih društev, športnikov in organizacij na pobudo, da bi skupno akcijo zbirali denar za osnovno šolo s prilagojenim programom v Rojah, je potrdil, da so Domžale res športno mesto z velikim srcem. Res moram pohvaliti občino, kot vsa društva, klube, res so skupili skupaj, skratka tudi podjetja, res je izjemen uspeh in odziv, pa se vi tudi po obiskovalcu, skratka, zopet nam sledi ena uspešna šesta zgodba z našimi bogatarji. Osrednji dogodek akcije je bila nogometna tekma, v kateri so se spomerili številni znani slovenski in domžalski športniki, novinarji in umetniki. Športniki so zelo solidarni. Sam treba jim dati možnost, da to svojo solidarnost lahko pokaže. Selektor domžalske zbrane vrste je bil kar domžalski župan. Ne gremo se čist športno, gremo se za to, da bomo humanitarno zadevo pripeljali do konca in da bomo našim otrokom na šoli s prilagojenim programom tudi omogočili tisto, kar jim država ne omogoči. Tisto, kar potrebujejo. Gledalci so lahko uživali ob živahni borbeni igri, v kateri ni manjkalo domiselnih potez. Ekipi sta se razšli z neodločenim rezultatom 3-3. Za šolo pa so zbrali skoraj 11.500 evrov pomoči.